Dobrodošli v podcast oziroma videokast, ki nastaja v sklopu projekta Kulturni zeko Zavoda Burja. Pogovarjamo se z Admirjem Baltičem, komikom in ljubiteljskim filmarjem. Tako. Admir, kako se je začela tvoja zgodba? Moja zgodba na katerem področju? Ker delam na več področjih. Recimo, poenostavila bom, kako človek postane komik? Človek lahko postane komik tako, da organizira delavnice stand-up komedije v sklopu enega projekta, ki ga je izvajala Bošnjaška kulturna zveza Slovenije. Jaz sem slučajno koordiniral ta projekt in delavnice je izvajal Perica Jerkovič, ki smo ga povabili. Projekt se je imenoval Sokultura. In potem se udeležiš teh delavnic in odkriješ, da ti gre, in potem to postane nekakšen hobi. Potem pa, ko ti začne iti res dobro iz hobija, to postane tudi, lahko bi rekel, zaposlitev. Ena izmed zaposlitev. Ena zmota je ta o komikih, da so komiki vedno smešni. A ti to gre na jetra? Pa ne bi rekel, da mi gre na jetra. Mislim, vse mogoče tudi jaz preden sem se vpustil v ta svet stand-upa, sem si predstavljal, da je to tako, ne. Da so te ljudje, ki so smešni na odru, da so tudi potem v družbi ali pa na ulici ali kjerkoli, da so pač smešni 24 ur na dan, da jim enostavno gre. Ker poznam take ljudi, ne. Na primer, iz vsakdanjega življenja. Poznaš neke ljudi, ki so vedno nekako veseli, pa vedno imajo neko šalo, pa vedno imajo nekaj za povedati in je to zanimivo in jih rad vidiš, ne. Pač jaz sem imel v življenju nekaj takih ljudi in si predstavljal, da so te ljudje idealni za na oder, pa po večini niso, ne. Ker oni v bistvu sploh nimajo potrebe po odru, ker oni so v bistvu preprosto po naravi taki, ne. Ko komiki smo pogosto pač tisti ljudje, ki v realnem življenju bolj poslušamo, kot pa da bi ves čas govorili in zabavali ljudi, ampak smo bolj poslušamo, razvijamo ta občutek za kaj je smešno in potem te smešne stvari znamo strniti in jih predstaviti na odru, recimo. Enkrat si mi povedal, da tvoj material oziroma da material marsikaterega komika nastaja dejansko iz nekih osebnih travm. Mislim, lahko je travm, lahko čist nekih osebnih smešnih zgodb, ne, tako da tukaj ni. Mislim, da prav, da ljudje grejo neke svoje travme razčiščevati na oder, neposredno tega mislim, da ni toliko veliko. Je pa tako v smislu, da je neka iztočnica od nekod se vzame in potem se to pač gre čistiti na oder, ne. Kako pa nastaja tvoj material? Zelo raznoliko, no. Zelo raznoliko. Ponavadi je to pač dolg proces, ne. Spomniš se ene fore, na primer, in potem razmišljaš, kako bi jo zdaj na odru povedal, ko ti pa moraš nekako tudi. Dostikrat je tako, da ti v življenju opaziš nekaj smešnega, kar je smešno tebi, zato ker je tudi v takem kontekstu, v katerem to potem deluje. In zdaj ti bi to rad prenesel na oder, ne moš pa zares tega konteksta ujeti, ne. In potem pač včasih narediš tako, da si izmisliš neko drugo zgodbo in znotraj tega potem porineš to foro. Tako da pravim, to je zelo dolgotrajen proces, zelo raznoliko, razen včasih, ko imaš neko zgodbo, ki bi jo rad povedal, in potem pač poveš to zgodbo, pa znotraj zgodbe iščeš, kako dodati še kakšno smešno foro not, ki bo samo v bistvu spremljala to zgodbo, ne, in jo samo popestrila, ne. Zdaj v stand-up potem rečemo to punch up, ne. Tako da, pravim, različno in nikoli, moram se popraviti, ne čist nikoli, ampak ponavadi je to dolgotrajen proces. Se pa zgodi, da včasih pride trenutek inspiracije, pa ti rata, 5 minut ali pa 10 minut materiala takole narediti, ne. Povej mi, kdo je bil tvoja inspiracija, da se začneš baviti stand-upom? A imaš nekega vzornika v svetu stand-upa? Težko bi rekel v svetu stand-upa, da imam prav neke vzornike. Imam komike, ki jih rad poslušam, čeprav to zelo redko v zadnjem času, ker pač nimam zares časa se temu posvetiti. Bolj so bili moji vzorniki neki ljudje iz realnega življenja, ne.
recimo v času odraščanja, ko so bili te neki starejši, ne vem, fantje pa tudi punce, ki so bili tako vzorniki pač takrat, v tistem obdobju odraščanja, neke vrste vzorniki, pa si njih poslušal, pa kako oni nekaj parjavijo, pa se smijo, pa to niti niso bile zares neke dobre fore, ne? Ampak je bilo vzdušje tako, da je bilo njim fajn biti skupaj in se posmejo in si ti misliš, wow, koliko je to cool, ne? In potem v bistvu se skušaš nekako vključevati, ne? To mi je dosti v spominu, pač stala ta neka skupina, jaz sem počitnice preživljal v Bosni, ne? In to je bila ta ena skupinica 5, 6 ali so 7 let starejših od mene, jaz sem bil, ne vem, tam osnovnošolček, oni so bili pa tako pozna srednja ali pa celo končali srednjo in zdaj mi smo se nekako, ne bom rekel, da smo se družili, ampak jaz sem pa, par prijateljev smo vedno nekako veseli zraven, ne? In si jih poslušal, v tem smislu so bili oni vzorniki. Pa še ne vem, moj pokojni stric, on je bil tak, da je pač vedno imel neke fore, njega sem z veseljem vedno poslušal. Moja sestra je ima, mislim, da zelo dober okus za humor in tudi zna nasmejati ljudi okrog sebe, ima ta čut. Ne vem, če bi bila za na oder, ne, ampak tako med ljudmi, ne. Tako da to so bili nekako bolj moji vzorniki. Kako preneseš ene take zgodbe iz življenja na oder? Kako to funkcionira? A si imel kdaj kakšno zelo neprijetno situacijo na samem odru? Ne, mislim, tako da je bila neka prav neprijetna situacija od tega. Ne, itak je to 100-krat sfiltrirano, ali kako bi rekel, ponavadi so tako, neke zanimive zgodbe, ki se ti zgodijo v življenju, če jih če jih poveš takšne, kakršne so, to na odru ne funkcionira, ker je enostavno prepočasen tempo, ne. Oziroma porabiš preveč časa, da ti ustvariš ta kontekst, da ljudi nekako uspeš povabiti v svoj svet zato, da jim pol prodaš tisto glavno foro, ne. To dostikrat sem že gledal primere, ko so prišli neki ljudje, ki, jaz imam pa eno tako zanimivo zgodbo, to bo ljudje umirali, ne, in pridejo na oder in začnejo govoriti in ljudje tako, pa daj, a bo ta fora, ne. Za na oder ti moraš to zgodbo vzeti, jo narezati, jo strniti in jo v bistvu dostikrat tudi čist predrugačiti, zato da podaš tisto neko foro, ki je bila v bistvu tebi bolj kot ne samo inspiracija za to, da greš na oder. Tako da na koncu lahko nastane tako, da ti poveš dejansko, kakor se je zgodila neka zgodba, lahko pa iz tistega občutka, kaj je bilo smešno, razviješ nekaj čist novega in tisto pa funkcionira, zato ker veš, da tisto, kar se je tebi dejansko zgodilo, če poveš tako, kakor je prepočasno za na oder, na primer. Kaj pa je bistvo stand-up komedije kot umetniške zvrsti? Ne vem, koliko je to zares umetniška zvrst. Mislim, da na splošno Meni se že zdi. Lahko je. So kakšni komiki, ki jim morda celo priznavajo ta status umetnikov, ne? Ampak na splošno v tem gledališkem svetu mislim, da je stand-up tako zelo na robu tega umetniška in je bolj v tistem polju zabavljaštva, se pravi entertainmenta, ne? Kaj je bistvo? Bistvo je, mislim, težko vprašanje. Lahko ponovim to, kar je, ne vem, mogoče Perica meni enkrat povedal tudi v nekem intervjuju. Je nekaj plemenitega v tem, da ti ljudi nasmejiš, ne? Da jim malo dvigneš razpoloženje. To je mogoče tisto bistvo. Zdaj, fajn je, če ti znotraj tega stand-upa to vedno pač povejo tudi bistveno bolj uveljavljeni komiki od mene. Če znotraj tega stand-upa, znotraj teh zgodb podaš tudi neko družbeno kritiko oziroma neko kritiko mogoče nekih ljudi na oblasti ali nekih ljudi, ki imajo iz perspektive tistih, ki nimajo, se pravi, da malo kritiziraš družbeni red, ki je lahko pogosto nepravičen. Obstaja veliko vrst stand-up komedije. Saj si zdaj sam naštel nekatere. Kako bi ti opisal svojo stand-up komedijo? Kaj je to? Kaj lahko ljudje pričakujejo, ko te pridejo gledati?
Dobar, jaz za sebe rečem, da kot komik, da sem storyteller, se pravi, da pripovedujem neke zgodbe, včasih je to bolj izrazito, včasih malo manj, ampak imaš pač, na eni strani so storytelleri, ki pripoveduje zgodbe, na drugem čist koncu so lahko naprimer te tako imenovani one-lineri, ki pripoveduje samo kratke šale, ki med seboj niso povezane, ne. Pol imaš pa še, ne vem, ljudi, ki so naprimer improvizatorji, se pravi, ki pridejo na odru in v komunikaciji s publiko naredijo nekaj smešnega. Imaš ljudi, ki so dobri imitatorji, ki s tem posnemanjem, ne vem, znanih ljudi ustvarjajo komedijo, pa še ene par teh zvrsti je, ne. Ampak jaz zase pravim, da sem storyteller. In kakšne zgodbe pripoveduješ skozi svojo komedijo? Ja, v stand-upu je bistveno to, da ti pripoveduješ zgodbe, ki so tvoje oziroma ki naj bi se tebi zgodile. Ne, se pravi, da ti izhajaš iz sebe in se predstavljaš. Seveda ni nujno, da se to zgodilo. Seveda je tukaj razumljivo, da ti to pač pretiravaš, da ti to zelo napihneš neke stvari, zato da bi na koncu vse skupaj izpadlo toliko bolj smešno, da bi na koncu v bistvu ti upravičil, zakaj si ti na odru, pa zakaj je publika prišla. Ne. Pravzaprav si opisoval si svojo komedijo, zgodbe, ki jih pripoveduješ. Kakšne so to zgodbe, o čem, kaj se dogaja na odru, ko te ljudje pridejo gledati? Jaz se pravim, to morajo biti osebne zgodbe, ali pa vsaj delovati, kot da so osebne zgodbe, kot da so se zgodile tebi. Zdaj v zadnjem času jaz pripovedujem, ne vem, neke čist zgodbe iz vsakdanjega življenja, nekaj iz partnerskih odnosov, pa ne vem, kakšnih tem se dotikaš, ne vem, ekologija, ne vem, odnosi manjšina, večina, Bosanci, Slovenci, ne vem, gospodarstvo, espeizacija, naprimer, take stvari, ne. Zelo raznoliko, no. Ko si začel delati, si imel eno persono, ki si ustvaril, en lik, ki je predstavljal zgodbo enega majhnega kriminalca. A je to tudi ena izmed zvrsti komedije? Ja, to je izmed zvrsti komedije. Tisto, se pravi, ko se ti postaviš v lik. Ja, ker to ni nekaj, kar sem jaz videla velikokrat, ko sem gledala stand-up. Ja. Ponavadi ljudje izhajajo iz sebe. Tisto je bolj monokomedija, ne, kot stand-up. Ne. Pač začel se je kot stand-up in ti stand-up lahko delaš v liku, ne, ampak če ga zaokrožiš, če narediš iz tega neko zgodbo, ki ima celo svoj dramaturški lok, potem lahko govorimo o monokomediji, to ne rabiš več govoriti kot stand-up. Ne. Stand-up je pač v tem smislu manj ambiciozen, kot je, ne vem, neka komedija. To me je zanimalo, ja. Ker ne rabiš imeti tega dramaturškega loka, ker lahko skačeš s teme na temo, ne. Ti lahko delaš, ne vem, kratke zgodbice, ki med seboj niti niso povezane, oziroma če jih povezuješ na nek, poskušaš biti zabaven, na nek zabaven način, ali pa danes jo povežeš tako, jutri drugače, ne. Skratka, to ni ta neka zaokrožena celota, ampak pri stand-upu je dejansko res samo tisto bistveno, da ti ljudi nasmejiš in da to počneš z neko pač frekvenco, da te smehi, da te fore, ki jih podajaš, da so tako pogoste, recimo, to je dosti eksaktna stvar, ne. V Ameriki, na primer, velja, da za dober stand-up ti moraš imeti 3 smehe na minuto, ne, vsaj 3. Obstaja dejansko statistika. Tako, ja. Če imaš 4, je to že super, in potem imajo tudi celo izračun, koliko spontanih aplavzov publike je potrebnih, da nek stand-up nastop, da se šteje kot res dober, ne. Tako da oni, pač Američani, ne, veš, to pri njih je vse. A ti dosegaš ta standard, ki so ga oni izračunali? Pa mislim, da ga ja, čeprav mislim, meni dostikrat tako od kolegi komiki pravijo, da se jaz znam pravoščati tudi malo daljše uvode ali pa neke daljše predzgodbice, zato da pol povem neke ključne fore. Tako da zdaj, če bo nekdo prišel na moj nastop, pa tako štopil, pa zraven štel koliko smehov, mogoče ne bo videl tega, da jih je res 3 na minuto ali 4 ali 5, ampak da ponekod so pač tudi malo luknje, malo prostega teka, zato da so pol te fore. Zato mi je zanimiva ta statistika, ker se mi zdi nemogoče eno tako komedijo ovrednotiti skozi minuto. Ne? A ima to sploh smisla?
Ja, smisel ima, veš, v katerem smislu ima smisel. Ker je tam je šel stand-up tudi dosti hitro na televizijo in ti zdaj tam imaš 3 minute, naprimer 3-minutni nastop v nekem night showu in prideš gor in tam je bilo to, pač to je način, kako ti oceniš, a je bil nastop uspešen, a je bilo to vredno 3 minut na televiziji, ne. Če so oni začuli, imeli smo 3 minute, imeli smo 12 smehov, 2 aplavza, ok, v redu, to je super, tebe bomo še poklicali, če pa nekdo tega ni dosegel, je pa ok, ti nam kradeš naš čas, ne. Tako da v tem pogledu je to smiselno. Ampak tukaj se čisto odmaknemo pol od neke predstave o umetnosti. Ne. To je zdaj biznis, ne. Prav da je navadno, to prvič slišim, hvala za to informacijo. Povej mi, kako nastaja tvoj material dejansko, koliko traja, da ti dobiš en material, s katerim lahko nastopiš? Ali je to proces, ki se zgodi v enem obdobju, potem pa ti greš nastopati, ali je to bolj tako, da dodajaš šale s časom v že obstoječi material? Kako gre tvoj kreativni proces? Ja, zdaj to je vedno, odvisno od tega, koliko jaz imam časa. Zdaj ustvarjati ta nek material, je pač eno je to, da si ti, ne vem, prisoten, ne vem, v svetu nasploh, da pridobivaš neke informacije vsakdanje, zdaj ti to lahko tako, da si na računalniku pa bereš internet, lahko, ne, čisto komot. Lahko gledaš filme, lahko si pa vzuni, lahko, ne vem, hodaš okoli in opazuješ okolico ali pa enostavno pač v vsakdanjem življenju participiraš in se ti nekaj opaziš in si to zapomniš, ne. In potem iz tega to poskušaš potem napisati, ne. Ti potem to pišeš nek material, ponavadi je tako, da napišeš eno foro in pa si predstavljaš, ok, zdaj kako to foro nadgraditi oziroma kako jo vklopiti v neko zgodbico in tukaj je pa zelo bistveno, da imaš ti od časa do časa možnost iti na te tako imenovane odprte mikrofone, sprav na neke nastope, kjer ti testiraš te neke svoje materiale in potem greš na te odprte mikrofone, tam to malo testiraš, vidiš, kaj funkcionira, kaj ne in pa, ne vem, pri meni je bilo že tako, da sem imel kakšne 3-4 zgodbice, vsaki izmed njih sem imel po 1-2 fori in vidiš, da pač neki dela, neki ne dela, pa si pa v bistvu vzel, pa si izluščil sam tiste fore in si pol gruntu, kako zdaj iz tega narediti neko novo zgodbico in potem sestavaš neko novo zgodbico, ki je čisto drugega področja, ampak si vključil tiste fore notne. Tako da, bistveno je, da imaš čas. A fora mora imeti določeno strukturo. Veš, kako v literaturi moraš imeti začetek, uvod dejansko, potem... Ja, tukaj tudi imaš, se pravi, imaš ta tako imenovani setup, pa punchline, ne. Se pravi, ti pripraviš nek teren, poveš, rečemo, kot nek kratek uvod, ampak to je vse tako, recimo, znotraj ene povedi. In potem sledi punchline. Zdaj, fora punchline je v tem, da se zgodi nek zasup. Da ti, na primer, govoriš, da pelješ publiko v eno smer in potem tak, greš v to smer. In to je potem tisto, kar je smešno. Se pravi, da ta, kakor so že, zdaj v bistvu sam ponavljam, kar so. Punchline presenečenje dejansko. Da sam te premike delaš. Ne. Mene je iskreno stisnilo, ko si povedal, da greš na odprt mikrofon in poveš šalo in čakaš, da vidiš, če bo uspela ali ne. Ta občutek, da šala ne rata, ko si ti na odru, se meni zdi grozljiv. Pa vse v tem je nekako namen teh open micov, ne. Ampak saj itak ti greš, ti imaš nek svoj občutek za to, kaj je smešno. Ti, če dobro foro napišeš, ti veš vnaprej, da bo dobra. Bolj gre za une, kako bi rekel, dodatne, ti imaš neko foro in bi jo rad umestil neko zgodbo in ti v bistvu bolj greš pogledat, vsaj pri meni je tako, da bolj greš pogledat, če ta zgodba funkcionira, ne, zato da ta fora bo dejansko smešna. Pa včasih je tako, da vidiš, da ne deluje in pa sam spremeniš to zgodbo
in ji dodaš neko drugo in pol ta fora deluje, tako malo komplicirano. Mislim, mogoče komplicira samo vse, meni se zdi, da je potrebno imeti dobro dozo poguma, da greš na oder pa poveš zgodbo in ne veš, če bo ljudem všeč ali ne. Ampak ja, dajmo zaključiti zdaj s stand-upom, ker se ukvarjaš z veliko drugih stvari. Nam lahko malo poveš o tem, o filmu. Kako si prišel v ta filmski svet? Zdaj, zanimivo, jaz ko sem šel študirati politologijo. Okay. Ker, ne vem, zakaj, ko smo imeli tisti razgovor s psihologinjo na gimnaziji, kam bi lahko šli naprej, pač te neki testi, ki smo jih delali, so pokazali, da me zanima tako družboslovje, in potem smo razmišljali, kaj bi to lahko bilo, in ona mi je rekla, da bi politologija, da to približno so te teme, ki mene zanimajo, sprav družba, zgodovina, malo geografije, da vse to, kar sem v bistvu imel na gimnaziji, da to nekako je nadaljevanje. To pa ima neko predzgodbo, ko smo mi delali tisti poskusni ali pa kako testni vpis, ne vem, če to še danes delajo, to je bilo v bistvu namenjen sam to, da oni vidijo približno, kam si otroci, srednješolci želijo iti. Hkrati je bilo pa namenjeno tudi nam, da gremo skozi ta proces izpolnjevanja tistega formularja, se mi zdi. In zdaj jaz sem pa hotel napisati, mislim, edina stvar, ki sem jaz rekel, kaj mene zanima, zgodovina, to mi je šlo dobro, to mi je bilo vedno zanimivo. In sem rekel, bom pač napisal zgodovino, čeprav si nisem želel študirati zgodovine na filozofski fakulteti, ampak sem rekel, za ta test bom pač tako napisal, ne? In sem jaz, tako sva sedela z enim sošolcem in jaz pravim, zgodovina, čak, na katerem faksu je to, ne? Ker nisem vedel, ne? In je on rekel, zgodovina, čak, kaj je že to, čak, in tako, ne, mislim, filozofska, sam kako je že, ker tam so bile okrajšave. In je on rekel, FDV, ja, filozofska FDV. In jaz tam obkrožim FDV, pa ne, ni, čaki, FF bi kaj sem zdaj jaz, FDV, in grem pogledati, kaj imajo na FDV, in sem tam videl tako, politologija, to politika, grem to napisati, saj tako je testno, ne. In pol je una psihologinja, pa si napisal politologijo, jaz tako prav, to sem jaz čisto slučajno, ne, in je pa ona, ja, sem to pa je, pa mi je začela govoriti, kaj to je, ne. In je pa rekla, da tebe družboslovje zanima, mogoče je ta fakulteta družbenih ved nekaj zate. In pa sem jaz dejansko videl, da ena smer te politologije ni imela omejitve vpisa, kar je pomenilo, da je vse, kako dobro praviš z maturo. In jaz sem s te mature malo bal, čeprav pa sem bil odličen na maturi, ampak in sem se vpisal in katera je to smer bila? Teoretsko-analitska. In mi je bilo fajn mi je bilo na FDV. Ampak hočem reči, da jaz sem pač tam prišel brez neke predstave, kaj bom jaz v življenju počel. Ne? Kaj jaz hočem v bistvu delati, ker nikoli nisem imel tako neke fiksirane ideje, jaz pa hočem biti, ne vem, odvetnik, jaz pa hočem biti, ne vem, menedžer, kakor so kakšni imeli. Jaz sem itak vedno tako, jaz bi rad malo to, malo uno. In pa sem tam nekje, po 30. sem se začel, že prej sem se ukvarjal s temi nekimi projekti, kulturno-izobraževalnimi, ampak tam nekje po 30. sem v sklopu Bošnjaške kulturne zveze dobil priložnost, da malo pišem te projekte in smo najdli en razpis. In sem jaz pa tam skozi te evropske projekte, ki so bili namenjeni tem manjšinskim skupnostim v Sloveniji, sem začel v bistvu tudi te neke svoje želje udejanjati. Se pravi, ne vem, imel sem željo, da bi se ukvarjal s filmom, sem rekel, da gremo to v projekt dati, in smo delali filmske delavnice in se jaz dejansko tam pa nekaj naučil tudi, ne vem, o kameri, o režiji, o scenariju in podobno, smo imeli tudi zelo dobre mentorje in smo posneli, ne vem, prvi kratki igrani film, prvi dokumentarec. In sem nekako padel not in pa naslednji projekt smo že, in pa mogoče ne naslednji, ampak en izmed naslednjih projektov je bil pa, da gremo to stand-up probati, pa ne, fotografijo smo imeli, pa različne dejavnosti. V glavnem, skozi te projekte sem jaz v bistvu sebi ustvaril nek poligon, kjer sem jaz lahko zvadil neke
neke ustvarjalne veščine, ki so me zanimale. Ne. Dejansko si dobil možnost, da skozi več teh projektov izbereš, kaj te najbolj zanima. Tako je, pa da se malo preizkusim v tem in da potem tudi ta pridobljena znanja dejansko uporabljam v praksi. Mogoče projekt Kulturni Zeko prav to naredi za nekega drugega Admirja Baltića. Ja, to bi bilo zelo fajn, ne? Če bi se to zgodilo. Ja, projekt Kulturni Zeko je pa en projekt, kjer so me povabili k sodelovanju Zavod Burja, s katerimi sem se že prej kar dosti sodeloval. Tako da oni so dobili ta projekt, v sklopu katerega so se izvajale tudi filmske delavnice in pa delavnice manjšinske kulture, delavnice, likovne delavnice, sprav grafika, strip, ustvarjanje iz recikliranih materialov in še dosti drugih stvari se je dogajalo v sklopu projekta. In so me povabili k temu projektu, da bi jaz tudi malo pomagal pri koordiniranju aktivnosti in tudi pri izvedbi marsičesa. In zdaj smo v zaključni fazi in ravno zdaj zaključujemo tudi z enim dokumentarnim filmom, ki je nastal v sklopu tega projekta. In mi je fajn, da sem imel spet priložnost se malo ukvarjati s filmom. Kako je naziv dokumentarnega filma? Naziv dokumentarnega filma bo Tista eko pesem. Zdaj, v sklopu projekta je pač avtor, tisti, ki ga je pisal, predvidel, da bi povezal nekako 3 teme, ne, se pravi Celje, oziroma ta celjska regija, manjšine v Celju, zdaj ne govorimo o uradno priznanih manjšinah, ampak recimo temu sociološko gledano manjšinah, se pravi te skupnosti iz bivše Jugoslavije, se pravi Srbi, Bošnjaki, Hrvati, Albanci, Črnogorci, Makedonci, se pravi te skupnosti in pa vprašanje klimatskih sprememb oziroma vprašanje ekologije kot take. Ne. Se pravi, imamo regijo, manjšinska kultura in pa ekologija. Ne. In zdaj znotraj tega sem jaz nekako malo raziskoval skozi te delavnice dokumentarnega filma, ki smo jih izvajali, sem nekako bral to neko premiso, da bomo nekaj izmed tega, kar oni izvajajo v društvih, v Srpskem kulturnem in humanitarnem društvu Desanka Maksimović iz Celja in pa Bošnjaško mladinsko kulturno društvo iz Velenja, v sklopu izhajajoč iz teh njihovih aktivnosti sem mogoče prepoznal nekaj, kar bi lahko potem nekako podtaknil, da ima v nekem širšem smislu gledano tudi neko ekološko noto. Zdaj, kaj več pa ne bom razkrival, ampak bom povabil ljudi, da si pridejo gledati ta film na naš YouTube kanal, ker mislim, da preden bo ta podcast, videokast prišel ven, bo tudi naše premiere, ki jo bomo imeli 15. februarja v Celju, bo konc. Predvidevam, bomo videli. Ja, lej, pustimo se presenetiti. Tako da ni odvisno od mene. Povej mi, koliko ljudi je šlo skozi projekt in kaj so se ti ljudje naučili? Pa mislim, da vse skupaj, po moje smo jih našteli nekaj čez 150. Ja, hoče so se pa različne stvari. Ne. Imeli smo delavnice in ročnih del in delavnice ustvarjanja iz recikliranih materialov in delavnice risanja stripov, delavnice, grafične delavnice. Kakšni, ki so prišli na grafične delavnice, so na primer rezljali tiste linoreze in potem to natisnili na svoje majice. Imeli smo filmske delavnice, kjer so se pretežno mladi, ki so prihajali, to je bilo v sodelovanju tudi z Celjskim mladinskim centrom, so se pač učili rokovati in s kamero in učili igrati pred kamero in malo snemati in pač kar se je dalo narediti v takih sklopih, kakor so. Se to ni, zdaj ne moš to reči, da so to neka dolga in temeljita izobraževanja. To so pač sklopi, ne vem, kakšnih 10 delavnic in podobno. Ampak tisti, ki so želeli občutiti, kaj to pomeni ukvarjati se s filmom, so lahko dobili občutek in mogoče se odločijo svoje znanje zbirati še naprej. Ja, upam, ne, to, kar si prej rekla, ne. Upamo, da bo še nekdo znal te zadeve izkoristiti. Ker dejansko, na primer, jaz sem to z dokumentarnim filmom. Jaz sem se udeležil enega projekta, ki ga je organiziral Zavod Kič iz Ljubljane in je bila mala šola
mislim, da je bila mala šola dokumentarnega filma ali nekaj takega. Ali šola dokumentarnega filma, zdaj ne vem, kako je že bil naslov. In mi smo tam hodili in smo imeli predavatelje in v bistvu vsak teden enkrat na teden smo se dobili in smo gledali filme in smo se pogovarjali o tem ustvarjalnem procesu in potem skozi čas smo razvijali idejo, scenarij in pa smo pa dobili možnost za 2 dni imeti kamero in ajde rečemo kamermana, s tem, da kamerman je ponavadi bil nekdo izmed udeležencev, sprav se je tudi on učil. In si pač posnel tisto svojo zgodbo in potem si imel še 1 ali 2 dni za montažo in je nastal kratek dokumentarni film. In jaz sem šel skozi cel ta proces, posnel ta en dokumentarci in že takoj naslednje leto sem jaz spisal projekt, v sklopu katerega smo šli še malo širše to raziskovati. Ne. Tako da v tem smislu se take projekte splača izkoristiti, kdorkoli se jih že udeležuje. Ne. Da prepozna, da pač malo se seznaniš samo vsebino, osebno z samimi kreativnimi veščinami, ki te zanimajo, da pa hkrati tudi prepoznaš, kako stvari lahko delujejo, ne? Kako lahko prek različnih razpisov, projektov tudi sam zaštartaš neko podobno zgodbo. Admir, hvala še enkrat za pogovor, hvala, da si bil del zgodbe kulturnega Zeke. In upam, da še kdaj. Ivana, hvala, ker si vodila tale videokast. Hvala.